Samo še nekaj minut in razglasitev Miss Čarovnice 2009 Fantasy of Halloween Party na bowlingu Planeta Tuš v Celju. Tako je, fante, tako. Alan Gonzola in še drug kot On and Only DJ Baro. To je ta. To je ta vampirček. Howdy, Fantasy Halloween Party tukaj na bowlingu Planeta Tuš in čas je, da razglasimo Miss Čarovnice 2009. Jaz upam, da je Janko, ki je tukaj blizu. Janko, si ki je tukaj? Janko? Kaj je žišče? Wow. Čas bliže, da se malo pokažeš ljudem takole, by the way. Čakaj, da se prebijem skozi gnečo. Ti se prebij skozi gnečo. Jaz bom naredila takole. Komisija je cel večer gledala, zbirala. Tamle imamo čarovnico s klobukom. S pajčevino na tole, tole, ja, dej klobuk nazaj gor, pa prosim, da pride čarovnica na oder. Dajmo malo zaploskat. Čarovnica je tu, čakamo na nagrado. Kje pa je Janko? Kaj te briga? A lahko nekaj zabavati ljudi, pa prineseš nagrado, prosim? Lahko priletim na metli nove dobe. Špela, naredi mi eno slugo, pa ga zdaj začare v žabo. Da vidimo, ali bo žaba, ali Janko, tule zadej se nekaj dogaja. Kaj je, babe? O, dajmo en aplav še za Janko, da! Hudič noče vžgat. Kaj je tole? Janko je prinesel nagrado za Miss Čarovnice 2009, ki bo postala moderna in dobi sesalec. Bravo, dete, evo ti metlo nove dobe, sesalc. Daj med noge, da vidimo, če ti paše. Čaki, zajahaj svojo hondo, prihiti Kawasaki. Tole ti je garancija, če ti bo crknala. Kje smo ga kupili? A lahko mi to sprobamo, če sploh dela, ne, da bi mogoče crpno pali. Čas. Navodilo je treba prvo prebrati. Piše, please read this instruction. To rogli, ne, čak malo. A piše SL tudi. Prosimo, da pozorno preberete sledeča navodila. Priključite na električno omrežje. Pozor, elektrika je lahko zelo nevarna. A imamo kak šteker? Bojan ima tam šteker, le kot ima. Bojan. Ali mi šteki tole, vrak ima teh ledrotov, jaz ful. Vse je novo, vse je zapakirano. Štekaj, da vidimo. Mikrofon, Diana, če dela. Malo brnt. Tule se pržge, lej. Dela, dajmo en aplauz. Dve maje, kateri prihajate iz Ljubljane. Čebelici. Mala zvita in predrzna Maja. Številka ena, številka dve. Big guy, bowling, big guy. Mr. Andy DJ is in the house. Jo. Ekipa Radio Fantasy, Radio Zamišljijo. Še vedno uživa na bowlingu Planeta Tuš v Celju.